Po neuradnih podatkih se v svetu z redko obrtjo, pravzaprav umetnostjo imenovano jedkanje stekla, ukvarja le še približno 10 mojstrov. Saj to vrstna metoda obdelave stekla počasi izumira. Toda v Ljubljani po zaslugi genialnega Aleša Lombergerja še vedno živi. Ljubljana pred začetkom druge svetovne vojne. Le malo kdo ve, da sta na Wolfovi ulici imela svojo delavnico Slovenca, brata Klein, ki sta iz stekla ustvarjala ene najlepših mojstrovin svojega časa. Ena takšnih je bila upodobitev 12 zodijakovih znamenj, ki jih ne morejo prehvaliti tudi številni umetnostni zgodovinarji. Njuna zgodba z Wolfove ulice pa se nadaljuje tudi danes, čez ulico, kjer z jedkanjem stekla kot edini Slovenec in eden redkih na svetu ohranja tradicijo te redke obrti. Aleš Lomberger. Gre za naključje, za katerega sem jaz zvedel, potem ko sem to svojo delavnico imel že 15 let, da je mojster Klein, popolnoma neznan, oziroma brata Ivan Juli Klein, imel delavnico oziroma trgovino čez cesto med obema vojnama in v tem času so nastali božanske in res neprecenljive vrednosti stekla izpod njunih rok. Jaz se jima šele približujem počasi. Aleš je samouk in v pomoč mu je bila le knjiga in nepredstavljiva volja po odkrivanju jedkanja stekla, iz katere so nastala čudovita dela. Vse se je začelo pred 23 leti, zelo nenavadno, in ko sem naletel na knjigo o jedkanju stekla iz konca prejšnjega stoletja, sem jo v knjižnici našel še z neprerezanimi polami. Jaz sem bil prvi, ki sem jo odprl, edini doslej, ki jo je videl. In takrat se mi je zdelo, da sem našel zadevo, ki me bo malo zadržala. Nisem si mislil, da bo to moje življenje postalo. Zdaj pa sem že 23 let, verjetno že lepši del svojega življenja pustil prav te umetne obrti in najbrž bom še vztrajal. V zadnjem času je rojeni Mariborčan nove motive iskal v Ljubljanski univerzitetni knjižnici. Njegova zadnja dela so se namreč rodila na stranicah kartografij Abrahama Otelija iz konca 16. stoletja. In ravno starodavni zemljevidi so Aleša dobesedno prevzeli. Začarali so me. Zemljevidi so me čisto začarali. Moral se sicer vrniti nazaj v 16. stoletje, ko so dovolj preprosti, ko njihova gravura še ni preveč polna, ker je sicer ne bi mogla producirati v steklu. Lesorezi ali pa zelo preprosti bakrorezi so pravi motivi, ki lahko na jedkanem steklu zaživijo v svojem čaru, ker v knjigi so sorazmerno majhni. Potem, ko pa v steklu doživijo svoje blow-up, je pa ta zadeva monumentalna in čarobna postane. Pred nekaj meseci je potreboval nekaj posebnega, s čimer bi očaral Arabce, in našel je staro karto tedanje Arabije. Dobil sem priložnost razstavljati v Dubaju, v Združenih arabskih emiratih. Iskal sem motiv, s katerim bi lahko tamkajšnji svet očaral, kaj narediti. Dve ideje so mi padli na pamet in sicer je eno, želel sem si narediti karto Arabije, starejšo karto Arabije, karto Arabije, ki ima latinska imena krajev, mnogi krajev na karti sploh še ni, tako Dubaja tudi na karti ni. Drug motiv, ki sem ga za Dubaj izbral, je bila arabeska, narejena po lesorezu nemškega grafika Petra Fletnerja, oboje iz 16. stoletja in zdelo se mi je, da je to prava motivika, s katero lahko tam pritegnem neko pozornost in hkrati govorim o njih, bolj kot pa o samem v sebi. Nesmiselno se mi je zdelo prinesti karto Slovenije, ker jih morda manj zanima. S karto Arabije sem jim prinesel nekaj vrste ogledalo. Ja, s karto Arabije je bilo nekaj mesecev dela. Začelo se je z iskanjem ustreznega lesoreza v trezorju kartografske zbirke Narodne in univerzitetne knjižnice v Ljubljani. Tam sem karto potem našel, to karto je bilo treba skenirati, to karto je bilo potem treba izjemno poretuširati, ker so odtisi vsi zamazani, pack pa ne reproduciramo. Ne? In sama retuša je precej zamudna, tisoče napisov na karti, ki jih je bilo večinoma. Pri karti Arabije so čisto vsi narejeni na novo. Niti en ni bil dovolj lepo odtisnen, da bi se ga dalo kar uporabiti. Pa je cela faza preizkušanja same
same kemije, kakšne mora biti razmerje kislin v mešanicah, da je jedkanje jasno pri večstopenskem jedkanju. Izdelovanje podob z metodo jedkanja stekla ne dopušča nikakršnih napak. Zahteva maksimalno koncentracijo in mikroskopsko natančno pregledovanje napak, ki si jih avtor nikakor ne želi odkriti. V primeru, da z eno samo malenkostjo na stekleni površini ni zadovoljen, celoten postopek enostavno ponovi. Absolutno. Poleg tega ni možno popraviti nobene napake. Če naredim napako pri jedkanju, je šipa za stran. Ogromno je dela pri retuši, ampak pri retuši je vendar možno še kaj popraviti. Pri samem jedkanju pa popravila napak ni. Tako da je stvar terja neko zbranost in natančnost. Lesoresk je pred mano, ta papir je dolg 3,5 metra, to je ena rezina. Tri taki papiri sestavljajo, lesoresk je v resnici čisto majhen. Do te povečave je treba priti, da se ga da lepo zretuširati, potem se to potem zmanjša, sestavlja, obrne, se dela tokrat v negativu, potem kasneje v pozitivu retušo, da bi se doseglo natančnost, kakršno si je avtor takrat želel. Pa je seveda bila malo zgubljena zaradi njegovih napak pri lesorezu, malo zaradi napak pri odtisu in te napake treba seveda počistiti in pospraviti, da bi potem izdelek res bil čaroben. Pred dnevi je Aleš z novo izumljenim postopkom končal protokolarno delo, zlato arabesko. Ko sem izdelal idejo za darilo, sem povabil arhitekta Janeza Suhodolca, ki se je z veseljem odzval in zasnoval čudovito škatlo in čudovit okvir darila mojemu steklu, ki je eden zagotovo lepših kosov, ki jih bo protokol poklonil. Ja, to je sandvič. Narejen je iz dveh stekel, ki ste enako jedkani, kot sem rekel, in sta pozlačeni in sestavljeni skupaj. Zdaj, pomembno pri tej pozlati je, da gre za grebenček. Za grebenček, ki različno odseva, ki deluje voluminozno. Vse te široke partije tega ornamenta stojijo ven, oziroma pravzaprav noter. In predmet deluje, kot da bi imel neko svojo maso. Da bi tukaj noter bilo toliko in toliko nečesa zlatega. V njegovih mojstrovinah se tako spretno skriva znanje jedkanja stekla, da bi bilo samo snemanje in njegova natančnejša razlaga postopka za nas še vedno ena velika uganka. Poleg tega bi lahko zaradi uporabe nevarnih kemikalij uničili celo lečo naše kamere. Lahko le rečemo, da je za pravo ljubezen med dvema odločilna kemija, tako kot med mojstrom in kosom stekla brez kemije ne bi bilo umetnosti.